Dobar dan, iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti, na vesti. Nekoliko presenetljivo je zmagovalka 45. veleslaloma za Zlato lisico postala Tina Maze. Halo, kdo je to pisal, bratoš? Nejc Jemec. Takoj mu sporoči, nej se oglasi na kratkem sestanku v moji pisarni po vesteh na vesti. In nej se kar skloni čez mizo in si odpne hlače, ker ga bom... Slovensko slavje v Mariboru sta 14. in 15. mestom dopolnili še Mateja Robnik in Maruša Ferk. Zakaj, se sprašuješ, brateš? Ker je uporabil nekoliko na začetku stavka. Ker je uporabil besedo presenetljivo. Edino presenečenje zmage Tine Maze je, da ni zasedla vseh treh prvih mest. Zmago je bila še najmanj presenečena pravzaprav Tina Maze, ki je po tekmi takole... Marko, najmanj presenečeni nad njeno zmago smo bili gledalci. Kaj ti? Tino Maze že dolg spremljamo. Že dolg občudujemo njeno športno držo. Njen sloki korak. Njeno eleganco. Močna in jedra stegna. Razvito oprsje. Mogočni vrat. Njen balans, stičišče, stegen, kjer se stegna razširijo, izgubijo svoje ime in tam vmes, kjer zavohaš bistvo smučarije. To je Tina Maze. Po tekmi pa je Tina Maze takole komentirala ponovitev uspeha iz leta 2005. Ne, nisem to sanje, to je bil moj cilj, res je, da nisem pričakovala prvega mesta, ampak sem verjela, da se lahko vrstim zelo visoko, ampak enostavno tukaj v Mariboru dobim krila in sem od štarta do cilja zares dodajala in zaradi tega takšen čas. Tini Maze, svaka čast, osebno se jim moram zahvaliti, da me vsake toliko časa opomni, kakšen prasec sem. Navdušen nad zmago in zadovoljen z izvedbo prireditve pa je bil predsednik vlade Borut Pahor. To je res pika na i temu prekrasnemu dogodku. Še enkrat, malo prej smo vas spraševali, favoritka, kaka druga še? Simpatija staja skrite. Kakšna pika na i, klicaj na i, gospod predsednik, klicaj. Tina Maze, svaka čas, bravo, sorry za prej, res. Predsednik SDS Janez Janša je v intervju za SDA Boruta Pahorja in finančnega ministra Franceta Križaniča obtožil, da sta s pritiski na nadzornike Nove Ljubljanske banke vplivala na imenovanje Draška Veselinoviča za predsednika uprave NLB. Torej, vplivala sta. Vpliv. Nadzorni svet, pridite sem, sedite se. Zdaj, poslušajte. Vpliv. Z načinom imenovanja Veselinoviča ni bil zadovoljen niti minister za razvoj in evropske zadeve Mitja Gaspari, se kar predstavljam, ko je bil nezadovoljen. Je rekel, jo, fant, jaz sem zelo nezadovoljen. Čakaj, da sem pa... Kako ne vam rečem, nisem zadovoljen, se razumemo? Nisem zadovoljen. Ki je pobudnik za ustanovitev kadrovsko-akreditacijskega sveta? Sveta. Poglejte malo spisek ljudi, ki so bili imenovani v različne nadzorne svete, v zadnjem času je postavila, zakaj je potreba potem, kaj se oblanuje. Praksa se zelo počasi in zelo, če dovolite, kilovo spreminja. Ta ideja, da moramo svoje ljudi imenovati na neke organe,
ampak ne svoje postrokovni plati, ampak svoje pripadnosti, še ni izginila iz tega prostora. In jaz upam, da bo tle zelo veliko odgovornost na članih tega KAS-a. Če so oni misli, da, so to, da je to neke vrste, tako bi rekel, malo salonski organ, ki bo malce tukaj sodeloval, odgovornost za njihove odločitve bo na njih zelo velika. Če bodo delali kompromise in slabe odločitve sprejemali, bo to zelo vidno, zelo hitro, kar je dobro. Je pa Gaspari tudi povedal, kaj bi se lahko zgodilo v primeru nespremenjenega načina kadrovanja. Tudi sam sem izražal nestrinjanje z načinem, kako se je začelo z kadrovskimi namestitvami. Sem tudi povedal na vladi, tudi vam lahko povem, da ne bom več glasoval na vladi, da se bom izločil iz odločanja na vladi, če se bo tako postopek nadaljeval. Ne, Mitja, no, pa ne boš zdaj tak, no, da no, vse se bomo zmenili. Društvo za zaščito ustave in žrtev cerkve je v petek predstavilo predlog za izstop iz zveze NATO, ki so ga naslovili na vlado Republike Slovenije. Kot pravijo, je članstvo Slovenije v nasprotju z našo ustavo, namreč članstvo v NATO. NATO ima 26 članic in med njimi so tudi članice, ki ne spoštujejo človekovih pravic in temeljnih svobod. In ena od njih so ZDA, ki so poleg tega tudi vodilna sila v tem paktu. Namreč, čim je problem? Verjetno poznate in veste, da v Sloveniji, v Ameriki, obstaja smrtna kazen. O cementu znamke Lafarge, komentar dneva, Boštjan Pihler. Kot že veste, je pred pol drugim mesecem okrajno sodišče v Trbovljah izdalo začasno odredbo, po katerem je bilo prepovedano izjavljati že večkrat potrjena dejstva. In sicer, da Lafarge cement laže, da laže tudi s pomočjo meritev, da laže tako hitro, da ga je praktično nemogoče sproti demantirati in da če v Lafargu menijo, da bomo prebivalci Zasavja to sranje mirno požrli, se motijo. Sodnik Slavko Vran je začasno odredbo, s katero mi je bila odzeta svoboda govora resnice, seveda spisal na podlagi Lafargeve zahteve. Vendar je glavni problem ravno v tem, da je Lafarge oziroma njegov odvetnik Borut Zajc tudi v tej zahtevi sodišče nalagal. To sem v svojem ugovoru tudi dokazal. V prilogah sta izpostavljeni dve najlažji dokazljivi laži. Sodnik Vran je iz Zasavja in če poprečno razgledan, bi mu po 4 letih javnega razgaljanja Lafargevih laži moralo biti jasno, s kakšno stranko ima opraviti. Kljub temu je korajžno pograbil na vse občutljivo pravno sredstvo in zaščitil vele kapital pred morebitnim trpljenjem, ki bi mu ga menda lahko povzročilo glasno razmišljanje javnosti. Vranova naivnost, ali še kaj hujšega, je pripeljala do grozljivega paradoksa. Lafarge je s pomočjo laži dosegel, da se o njem ne sme govoriti, da laže. No, in za sodnikom Vranom je bil na potezi Lafarge. Ta bi moral v 30 dneh po izdaji začasne odredbe sprožiti sodni postopek, v katerem bi dokazal neresničnost in žaljivost prepovedanih izjav. Po vseh lažeh ter okoljskih in zdravstvenih problemih, ki jih je v Zasavje že plasiral, je zadnje, kar bi si Lafarge želel, ravno to, da bi moral sedaj dokazovati, da je nedolžen. Zato je po enem mesecu enostavno podal umik od sodnega postopka. Na ta način nas je Lafarge še enkrat podučil o svoji superiornosti in slovenski ponižnosti. In s to manipulacijo nam je postalo jasno, da se Lafarge po večletnem norčevanju tako iz prebivalce Zasavja, kot tudi iz njemu ponižnih slovenskih politikov in uslužbencev Ministrstva za okolje in prostor, Zavoda za zdravstveno varstvo Maribor, Elektroinštituta Milan Vidmar ter izvajalcev meritev podjetja RACI, sedaj dela norca celo iz slovenskega sodstva. Problem je v tem, da razen prebivalcev Zasavja, vsi ostali omenjeni hočejo biti in tudi so Lafargevi norci. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. Naša Irena Kovačević se je ob obisku Sarajeva na Baščarši ustavila pri enem redkih tolkavcev bakra oziroma pri Kasanđi, ki mu pravijo Ferenđa. Zaupal nam je, kakšne izdelke najraje kupujejo obiskovalci. Ovo voli Englezi i Švani, Njemci. Moram ti prevoditi sada. Ovo su ludi Španci i Turci. Za ovu boju. Ovo bude mlađa raja, znači neopredjeljeno je za ili on bio Njemac, bilo šta. A, Amerikanci voli je kičasto zlata moja, to je ovo. To Ameri voli i to je njihovo, znaš. Hvala.
V rubriki Vreme tokrat odprto pismo delavcev, sodelavcev in simpatizerjev medijskega portala Vest. Agenciji Republike Slovenije za okolje. Halo. Poslušte. Ej, zakvaj tak mraz? Kva ga serjete, no, z davkoplačevalskim denarjem? Halo? Iz ljubljanskega studija 136, to so bile Vesti na Vesti. Nasvidenje.